Tam sem prepričan, da to samo lahko izrečem, kot prvo misel tisto, ki jo danes občutimo vsi, da je ključen problem tega postopka, da ta razprava teče šele danes. Tako zainteresirane kot strokovne javnosti in tudi velikanske večine politike, kot podpisu akta. Problem akta je mogoče definirati na več načinov. Pa začnimo na moj preznikaj komorja, ki je dan politološko definicijo akte za postavljeno slovensko politično areno v čas in prostor. Politološko je bila akta zadnja ledena gora, na katero je Pahorjeva kapitanska ekipa treščila Titanik Slovenija v času svojega mandata. In teh primerjav je mogoče narediti kar nekaj. Namreč, spomnili se boste, da je ves čas bilo zatrjevano na Titaniku, da je nepotopljiv. V času prejšnje vlade pa je bilo ves čas zatrjevano, so posebno deklaracijo so sprejeli, da nobena odločitev, ki bo sprejeta, ne bo šla brez obširne razprave v najširši javnosti, v medijih in v strokovni javnosti. V danem primeru se ravnalo popolnoma nasprotno. Nihče od nas sploh ni vedel, sam sem zato zvedel uradno nekaj ur potem, ker je bil sporazum že podpisan s strani Slovenije in še isti dan sem o tem govoril še v tej dvorani in na ta način sem tudi možnost, da sem bil prvi, ki je uradno izrazil nezadovoljstvo in protest zoper tak način negativnega odnosa do ljudi, ki jih to neposredno zadeva. Kajti problem akte je ne samo, da je ljudina gora, ampak da je vrh ljudine gore. Namreč akta sam po sebi, kot jo vidim sam, se stoji z dveh delov. Eden, ki se dotika, če postavimo to zavest modernega človeka, zlasti mladega človeka, danes za vsakega od njih postavlja dva sveta. Realni svet in virtualni svet. In na nek način živi v obeh svetovih. In problem akta je, da je še vedno utemeljena na zdaj, po mojem mnenju, že preživetem modelu, tako v pravu, kot v politiki, da želi probleme v virtualnem svetu urejati z mehanizmi s pravnimi načeli iz realnega sveta. Namreč, v tistem delu, ko akta govori o realnem svetu, o vprašanju zaščite firm, podjetništva, znak, v tistem delu je, po mojem mnenju, to dober dokument in bi ga bilo treba zelo resno pregledati in najbolj še ne podpreti. Ampak problem akta je, ker zraven dodaja tudi virtualni svet. Tam pa pride do soočenja dveh vrednot. Eno je vrednota zaščite intelektualne lastnine, ki je prezvona komentarna vrednota, in druga je seveda vrednota človekovih pravic. Če želite, v najširšem pomenu besede vrednota svobode človeka. In jaz se tukaj pa ne strinjam s gospo varuhinjo, ki je na začetku dejala, da je na internetu preveč svobode. Jaz osebno mislim, da svobode ni nikoli dovolj. Ampak vsak poseg v svobodo mora biti še tako resno pretehtan, o njem mora biti dosežen konsens v družbi in mora biti utemeljen na vrednotah, ki so temelj družbe same. V danem primeru svobode lahko samo ugibamo, kaj se je na istih pogajanjih dogajalo, lahko samo ugibamo, kakšna so stališča in mnenja, kakšne so obrazložitve tistih, ki so pri tem postopku sodelovali, kajti nihče od nas ni imel priložnosti biti sestavni del tega procesa. Še enkrat povem, da zaradi tega dela akta, zaradi tega dela, ki zajema tudi virtualni svet, pravzaprav zajema najširši del moderne človeške družbe, predvsem pa zajema mlade. In zaradi tega bi veljala velika previdnost, predvsem pa spoštovanje tistih načel, da se prvi izrazijo tisti, ki jih ta akt neposredno prizadela. Žal je bil podpisan in zdaj smo postavljeni pred eno zelo slabo dilemo. Eno je, da pač na nek način to zamrznemo, damo na let, s tem uspademo nekoliko nevrodozvoljno v javnem prostoru. Drugi je seveda, da se gre v ratifikacijo in da se potem soočimo z vsemi možnimi posledicami tega, kar je. Glede na to, da sem začel prej malo pomovno, končem bilo resno, ampak veste, sam posebno sem mnenja, da gre za človekove pravice ni mogoče nič sprejemati na tak način.
in da bi akta dejansko morala biti na let in jaz osebno mislim, da bi morala biti na let trajno. In da bi jo morali v Evropi nadomestiti s več dokumenti, vsaj s dvema, s enim, ki bi urejal in dobro zaščito, kvalitetno zaščito, znake, pravice v realnem svetu, pravice podjetnikov, ki jih je potrebno spoštovati. In drugi akt, ki bi uredil virtualni svet, vendar s temeljnim načelom, da je to način življenja, da se dotika človekovih pravic, tudi pravica do znanja je temeljna človekova pravica in seveda po doslednem spoštovanju procesov na tak način, da bo spoštovano načelo javnosti, v katerem koli delu tega postopka. Hvala vsem, srečen.